Miha, a mogoče lahko sam tale zaslon obrnu, zato če ne bom skozi samega sebe gledal, pa bom... Zakaj toliko čipsa jem? Zakaj pa ješ toliko čipsa? Zaradi stresa. Ja? Sam se bo odgovoril, ko ti stopa. Jaz vem moje probleme in vem, zakaj so. Ja, ampak nič ne naredim. Vem pa, jaz njih detektiral in to je zdaj prva stopnja od petih, da bom to rešil. Jaz se tega zavedam. Se veš, da to ni terapija danes tle. To je podcast. Kaj? Ja, ne rabeš. Ne, malo je. Malo je. Jaz bi vam malo povedal o kakšnih problemih mojih pa. Kaj pa? Kaj te najbolj pesti? Ja, recimo to, da jem preveč kruha. Kruha? Ja. Ne, se kruh ni problem, sam kirga. Ja, vsakršnega. Bel je najboljši. Bel je najboljši, ja. Ej, a ti smem dati na svet? Ja, prosim, ja. No, šat. To bo zdaj še. A si poslušal? No, okej, okay, vredo, ker, no daj. Okej. Okay. Nehi. Ne, sve da bom. Nehi. Ne, ti kar okay. daj. Na sveti, sašetovi, kulinarični, ne kulinarični. Če bi jaz jedel bel kruh, a veš, bi bil ogromen, še bolj ogromen. Pirin kruh, oziroma pirin toast. Pirin toast, dej pismo, no. Še sam Nisem jaz skril, da imaš popoln metabolizem. Pr 87. Oprosti s njim, pa je daleč od popolnega metabolizma. On, on ima 3 kilce preveč, pa je tako, oh, sem se zredil, star. Kar. You know nothing. No, daj pove, no. Ta... Pirin toast, ful je okusen, okay. Ful je dober, ful bolj je zdrav, pa ne moreš ga ful pojest, tako da, ne vem, jaz, če jajca ali pa to jem, dam 2 pirin na toast, na mest ful kruha, ker sem ga prej pojedel. Tako yeah. ful je dober, daj to začel. Ja, jaz sam preberam nek mail, ki me mogoče malo pojezi, pa sem tako, takoj eats bread. Kaj pa Tina, a gremo čisto to zvezdana, kaj pa Tina vodopivca razjezi? Ja, recimo, da so mi ljudje dolžni denar. Ah! Aha. Pa da se izogibajo temu. Mislim, okay. Napisal sem ti, pač nimam zdajle. Ti bom... če bi saj rekel tako, da nimam zdajle, ne, to so ljudje, ki bi mi mogli dati že nekaj časa nazaj in pol je ta nek tako, pa, dobro, kaj te žiš, no, pa sej bomo, no. Kaj te žiš? Ja, tako, da, tako, da si ti problem. Jaz moram naprej to dati, ta denar. In... Ej, veš, kaj sem se glih spomnil? Težkega bi lahko še povabila v podcast. Težki mi ni nič dolžen. Ne, ne. A ja, ne povezam. Aj vam, ki je dolžen. Asociacija na dolžen nar. Ne, hecam se, hecam. Eš kaj fora pri temu, da ti fok dolžen nar? Nič, dej te fucking nar. Ne, jaz pa mega en poletje, ko sem začenjal, ko sem šul na faks. Na kjerega? Ej, a te interesira, da bi sam delal ta podcast z mano? Jaz lahko danes, zankrat se tak začelo, da lahko sam sedim tu pa... Sam prcaš. Vsaki part pršo. Tak se počuti. Sem šel prvič na prvi faks. Okay. Ne, ker sem šel prvič v Ljubljano. Sem en cijo poletje, so jaz pa Bohan vajedla neko... Neki so delali, hodno so improvizatorje, komike, neki. To in so bile neke ekološke delance. Po celi Sloveniji so bile, ampak največ je bilo pa v Zoju, pa neki so imeli... In mogo si animirati otroke, pa vse te zdeve. In cel poletje so to delali. In to je bil nek model, ki je neki evropski projekt imel, whatever, neki so imeli. Cel poletje so to delali. Jaz sem še ful tako, ful sem bil frej neki, tako ja, valj, da bom vse to delal. Cel poletje. In pa je bilo pa treba na konc plačati. Je pa, ej, neki nismo financ dobili, neki, in pa sem zvedel, da niso v njih poročilo dali, ker jih mora za evropske projekte. Oziroma, to so nam rekli. Pa se pa ta model je pa en film delal, pa je nategnil ful slovenskih igralcev kasneje. Meni je še zmeri ta model dolžen ne 3 čuke. To pa ne tako malo. Ja. Sem cel poletje nekaj stvari delal, ja. Pa to je zdaj že 15 let, tako da zdaj bo nakazal. Kaj je to? Neka lekcija, ki jo plačaš. A ne, jaz to štejem, da sem 3000 evrov sem plačal za to, da sem se naučil, da so te ljudje v zunaj. To je, to je bolj kot kjerkoli faks. Jaz pa nijem ono, kaj velik... Bolj dolžen. Ja, ne, po mojem manjko, v celotni, odkar imam SP, manjko Jurija. Ja, okej. Okay. Mogoč kak nastop, kje, ko sem pole rekel, okej, okay, vredo, pustimo, lej, pozop. Ker to, ko vidiš, da to da zato, kam šune bratranci iz Črne Gore, ja, ne? Pomaga? Mislim, jaz sem recimo nastopil na Viktorih, takrat med reklamami. Aha. Se pravi, ko so ljudje gledali reklame, sem bil jaz v dvorani za gledalce tam in potem je šel delo revijo stečaja, ne? To tisto leto in nisem dobil honorarja za Viktorje. Za Viktorje? Za moj, kao bi rekel, največji nastop takrat v življenju. Folk, evo, dajmo takole reči. Tle v spodi se bo zdaj napisal link za donacije.
karkoli donirate podcastu, res tega ne veš. V tem tednu, kaj je ta del, bomo nakazali Tinu Vodopivcu za njegov nastop na Viktorjih. Okay? Tako. A smo se to posvetovali v, v upravi? Samo sekundo, uprava podcasta, res tega ne veš, se mora malo pomeniti. Se start. Samo sekundo. Yeah. Aleš. Meni se to zdi odvisno. Jaz bi dal neko zgorno kapico. A te skrbi, da bo preveč donacij? Ja, ker to smo zdaj rekli kar vse. Ne? Veš, rečemo, da dva jurija še, na dva jurija pa pol. Okay. Cool. Okay. Se strinjamo. Pod tem linkom spodi bo še drobni tisk. ne ga, brat, sam donirajte. Okay. Okay, to je kar zoprno, kaj te nekdo tako nategne ne, z cashom, pa si rečeš, a zdaj naprej, bom pa pogodbe, pa vse bo to, sam pa se moraš pobarati s pogodbom in pa čas, kar je ful zoprno. Ne. Ja, ja, pa potem tudi, kaj boš s temi pogodbami, boš zdaj rešil tožiti tega človeka, boš rešil v to vojno, ki bo trajala zdaj leta, preden se razreši, a ne, in... A nisi ti pravo študiral? Ja. Ti si a si doštudiral? Mislim, sam diploma mi manjkala in pol se je spremenil sistem in zdaj mi manjkajo 3 izpiti. Se pravi, če ti nekdo dožen cash, ti lahko ne bi zdaj, grem jaz najdet odvetnika pa full cash-a za to, ti bi teoretično lahko rekel, si mi jaz to vzel pol leta doštudiral, pa bom pa jaz sam tožil tebe, pa je sam tvoj čas, kaj ga daješ v bistvu. Ne, sej, mislim, najprej bi mogel narediti pravniški izpit, se pravi ta pravosodni izpit, to bi tudi še trajalo eno leto, okay. Pa bi mogel imeti neko pripravništvo, mislim, ne bi mogel biti odvetnik, moraš tudi biti pol sprejet v zbornico odvetnikov, pa te, to bi trajalo kar leta, ampak leta. Bi pa lahko jaz vse pripravil za nekega potencialnega odvetnika. To. Tako, pa je on rekel, sam podpišel, v bistvu. Ja, ja, recimo. Okay. Domačno logo za enega druga narediš, v bistvu. Ja, enkrat sem šel k enemu odvetniku, pa sem mu plačil uro svetovanja in cel čas je zapisoval, kao, bom jaz to preveril, bom jaz to preveril. Tako, jaz sem ga sprašal, zari pa on, bom preveril. In pa na koncu mi je zračunil, mislim, 100 euro. Pa je bilo tako, nič ni znal, a ne? Sam zapisal, to bi sam tudi jaz lahko bom preveril. Ja, ja. Preveril potem? Ja, nekaj mi je poslal namelo, ampak res tako ful slabo, no. Ampak pač zakon, mislim, jaz tudi znam v zakonu najdeti, kje to piše, a ne. Sam ti rabeš enemu tako, a je to ali je to, a ne, in on, bom preveril. Pri odvetniku bi me to motil, pri zdravniku bi bil ful vesel. Ne, mislim, pri doktorju še slabše, ne, zdaj bo on to, preveril, to pomeni, da on tak, nijem pojma, ko imaš ti to, prvič vidim, sam, in bom preveril. Je boljše, da reče, ne, ah, tu antibiotiko. To ni ne, ja, ja, tri tedne antibiotiko, mislim, pa malo več se gibaj. A veš, to. Jaz pa mislim, da če prideš, pa doktor nima pojma, kva je to. Nočeš, da on zdaj tam improvizira. Yeah. Ti hočeš, da preveri. Fake it until you make it. Ne, da tam gre yes and, da veš nekaj. Yeah. Ti hočeš, da je on tako, da reče, ne vem, bom preveril. Ne. To, je, to hočem. Je sam je ful dobra služba to, da sam, noč ti ni treba vedeti, sam bom preveril, kam je odsajt. Kada vide, pa no, mi pridemo na nastop, pa tako, nimam nobeni fora, ampak vidi sam, bom se vrnil nazaj. Ja. Puste maile. Pa vam javam fore, ja. Hude. Imam samo začetke, sutke. Ja. Zdaj se pa malo pogovarjamo. Že poslušaš podcast, res tega ne veš, z vami sva Sašo, Aleš in pa na tretji strani Tir Vodopivec. Hej! Hej! Sam sem zapozdrav. Imam predstavitev. Ja. Se pravi, Tin Vodopivec, stand-up komik, režiser po to novem, scenarist, producent, ful kaj se še... Igralec. Ha, tukaj. Igralec. Tudi skoraj dokončani. Čistilka, skoraj dokončani. Pravnik. Ja. Niti enega zapisa nima na dolžniki.net. Imam. A baš? Mislim, jaz sem zdaj dolžen ljudem, ker pa so meni dolžni. Ja. Sorry. Stop neplačniki sem, ker na visokem mestu, ja. Mečejo pikado v mojo sliko. Aleš, ti danes veš? Jaz vem. Povej. Jaz vem, vidva, kot zgleda nevesta, kdo ali kaj je losov test. Losov test. Ja, test. To je en test? Test, ja. To je kdajo losu pihat, čepion. Ja. Ja? Ne. To je tako metafora na Štajerskem, če se klicu Jelene, sam tam je bolj lose. Ja. Prvem so Jeleni na Gorenjskem, imate pa lose. Ja. Ne, nima povezave z alkoholom in Štajersko. Ampak je pa test. Oh. Je test. Test. Test, ja. Test pomeni, da lahko opazuješ, zapišeš vse to, imaš observable evidence, kako je to po slovensko? Ja.
Ja. Dokaze dobiš iz tega. Ja, vidne dokaze. Vidne dokaze. Vidne dokaze dobiš iz losovega testa. Ha. Losov test se izvaja že zelo dolgo, je bilo pa zanimivo 25 let. Zdaj je 25-letnica, ne losovega testa, ampak enega taga, ki je losov test postavil na bolj vidno mesto. A je bil to nek Aleksandar Los? A se ne piše L-O-S ali L-O-S-S? Ne, ne, L-O-S, Los. A pa ima vezo z losom živaljo? Ima. Ma? Posredno. Losov test ne vsebuje losa, okay. Ampak je zaradi losa test. A, se pravi, če je bilo 25 let nazaj, kaj je leta 97? 97, ja. Leta Držim. 97, takrat, kaj je bilo takrat kaj? Takrat sem iztrl. Takrat se je dogajalo. Takrat se je dogajalo, ja. Jaz sem bil takrat star 11 let. 11 let in takrat... In si se losal. In si se losal. Si se lih losal, staršo, srednje, ko sem šel v puberteto. Ja. Si kar na svoje že vedi pre 11 let. Voli me, mami. Losov test. Sem že kar pomagal, lahko pa še kaj pomagal. Ampak čim ti pa pomagal? Ja, da je 25 let nazaj. 25, ja, 25 let, 97. Ne vsebuje losa, pa krati ne vsebuje losa. To ampak je to bil kakšen dogodek, ki se je zgodil v Sloveniji? Ne. Aha. To je svetovno. V Kanadi. Ne. Tam imajo lose. Rusi? Ne. Ampak se pravi, nekdo je povozil losa. Kje se je ta test zgodil 25 let nazaj, točno ne vem. No. To, da ne bom zdaj preveč. Pameten je pa povezan z enim človekom, ki ga je izvedel in je zaradi tega potem postal on malo znan v nekih krogih. Zgleda, da v naših ne. Ja. Aj pa je losov test, se pravi, nima veze z živaljo losom. Ma posredno, je rekel. Posredno. Ja, posredno. Aj to ni kemičen test? Ne. Aj to s kemijo? Ne. Mislim, ne. Razen, če je seks z losom kemičen. Mislim, mislim drugač vse je kemijo. Stamela kemijo. Ja, ja. Ja, ja. A smo na pravi poti. Ja. Ne. Nista. To bi ti tudi jaz lahko povedal. Ni povezan vem, s kemijo, je pa povezan s fiziko. Fizika. Kaj bi lahko s fiziko bilo posredno vezano? To je fizičen test. Fizičen test. Aha. Ja, a je to, če prideš do losa, pa ga slepneš poriti, ne bo... Te bo slepnilo nazaj. In je akcija, je enaka reakcija in to je fizika in to je narejen. Bam, domov gremo. Ne, losov test še enkrat ne vsebuje losa. A je to nek graf v obliki losa? Takrat, ko vsebuje losa, ni to test. Takrat... Je to življenjski dogodek. Tako, bravo. Ja, jaz mislim, da je bilo to neko, ali bilo neko tekmovanje, mislim, ne tekmovanje, neko hitrostno zadeva, tako da je nekdo neki premagal ja, neko... Ja, ja ima vezo z hitrostjo. Aha. Hitrost pa fizika. Tako, se fizika, ne hitrost, se smo pravo, se učili pri fiziki. Ali je bilo to neko vozilo, ki je neko razdaljo premagalo, ali pa... Bilo je vozilo. Je vozilo. A je premagalo kakšno izmed teh barijer, zvočna barijera ali pa kaj taga? Ne. Hitrost je tu, je pomembna seveda, ampak ni pa tak strašno visoka, ko se zdaj pogovarjate. A je to hitrost, ki jo moraš voziti, da se ti losajo kolesa, pa kar odpadejo v stran. A je to losov test? A je to kaj vezi s tem, ki maštirati ta Rally Dakar, pa to Paris Dakar? Ne. A je bolj zimska zadeva? Ne, lahko je zimska, lahko je letna. A je v zrak gor, gre gor. Test lahko narediš polet po zim, sam te pač so drugačni pogoji potem. Ne. Aha, a pa gre v višino? Mislim, je vezano na nek, a je bil to kakšen skok, ne. Padec. Ne. Vezano je s hitrostjo. S hitrostjo, aha. Ni pa vezano, ker los recimo zna neke razdalje prehoditi, recimo pa da je to kao. Ne. Los pri tem testo, imenuje se losov test po losu, ampak los ima tak zelo minorno vlogo. A zato, ker je ta tip iz Kanade? Ne. Okay. Švedske. A, to me je losi tudi, ja. Okay. Ok, se pravi, neki veze s hitrostjo ima. Pa švedske. Kaj je leta 97 bil nek šved? Ne. 97 je bilo povezano z Nemci. Aha. Švedske, to je, zaradi Švedov, je ta test, no, rečemo tak, se to, ne. Ampak tu je bilo pa bolj z Nemci povezano, zakaj je ta losov test. Leta 97 bil tak zanimiv. Se pravi, vozilo... Losov test se še danes izvaja. Se je izvajal tudi pred več kot 25 leti, ampak takrat je bilo pa en tak, ko je bilo tako, wow! A losov test sva midva že imela v lajfu? Ne vem, če si ga imel. Ali recimo ta test bi se izvedel na tehničnem pregledu, recimo? Ne. Ne? Pri mehaniku? Ne. A je to kaj vezi z biatlonom? Ne. Prav, to ni ono...
to ni. To pa je tako, to ni... guess. Ne, jaz imam eno idejo, bom kar rekel. Kaj, jaz sem mislil, da je losov... ja. Jaz sem mislil, da je losov test tist, ki ti bremze sprobajo, veš, kaj recimo... A to je? Ne. Kaj je en, da je en enkrat, da leto na losa, pa ga je izbol, pa je bil tako pismo, če bi naredil losov test, pa bi ne. Mi bremze delali, veš. Ne, ne, ni. Malo ima zveze z bremzami. A je, ampak, koliko hiter se ustaviš ali pa kakšna taka ne, varianta? Ne, koliko hiter se ustaviš, ne. Ampak. Ampak. Koliko hiter se ne ustaviš. Kaj? Ne. Kaj? Ne. Ne? Ne. Kaj pa še je? Čak je vozilo... Ko gre hiter. Ko gre hiter. Se pravi, avte testiramo. Ja. Avte moramo testirati prej, ko jih damo na cesto. Ja. In... Kada je ludko noter. Ne. Ne. Ne, tu je kar prav človek not. Prav človek. A, ka gre, a gre čez eno progo v obliki losa? Ne. Ne. Ampak to losa. Je že bilo. To je kaj, že bilo, osemke? Ne, ne. Čez une mimunih ne. Količkov? Ne. Ja, gre mim količkov. In tam je en los. Posredno. Ja, in ja, on je bil tako, wow. Je, to, kar ne. Praviš, to, kar kaj? Praviš, je že skor prav. Ja. Dej nadaljuj, sam nadaljuj. Se pravi, ne, vozo, a, in tam je bilo se, ne, in potem, wow, se je rešil. Evo, ti si zdaj na res enostaven način, tak, zelo otroški. Ja, ja, se, moj glava opisal, kaj je losov test. Losov test je, ko avto testirajo za neko oviro, to so največ na švedskem se dogaja, ko se ti peleš in nakrat je los na cesti in ba jede okrog, ne vem, 10 ljudi na leto na švedskem brezu, tako se folk zaleti v losa. Ok, in se pri nemaš pa sr, ne, tu, pa jelene, pa to ne. Ja, samo losi kar stojijo. Los je samo tako, kam in, zane, in ja. Ti ga moreš, on stoji, mislim, da se on ne ustraši, kaj, da on stoji in losov test je, da se ti z avtom obvoziš eno oviro, in potem greš po isti poti naprej, se pravi, po cesti, ne moreš, da ti ja, dol zavi. Ja, ti obviješ in, če se avto prevrže, ni ne, naredil losovega testa. In leta 97 je bil zelo znan losov test, ko je Mercedes vrgo ven. A-klase. A-klaso. In, je, in so jih že prodajali in so že bili na, pač na trgu in so se avti prevračali, oh shit, in so mogli full avto nazaj dati. Zaradi losovega Losovega testa. Kaj pa je losov test, je pa ista stvar samo vodi. Ja. Z čovnom. Če vidiš to, to je, se pravi, če ti hiter voziš neko oviro in se avto ne prevrže, pomeni, da je opravil losov test. Če pa ga spraviš na bok, pa ni opravil. In to se dela tam med 60 pa 80 hitrosti. Nad 80 mislim, da pač neka hitrost je, ko ne more. Pač fizika ne prenese več. To te bo vrglo ven, ni taga avta. Kao. In to so potem izboljšali z ESP sistemi pa to. No. Glavno, to je losov test. Ta zadnje, ko sem se vozil z enega na stopa zvečer po noč, sta mi dve srni gor prišle, pa sta tudi stale. Jaz sem se ustavil na cesti, pa srne se je ustavil na cesti in pa smo se malo gledali, jaz sem malo, malo močnejše, ja, malo pet stran, nič, nekaj stale in gledala. In pol je to zadevo rešil Bergant. je pa sam. Nož zadevo pa. Ne, in pa šla naprej, tako da niso tako, da srne kar kuj grejo. Ene kar gledajo, ko so glupe, ne. Ja, ego, ko jih zaslepi, ja. to je res, ja. Ali pa to. Sam so videli celebrity, ja, pa so... Saša stare. Ja, je to, ja, voditelj. Jaz sem bil vdej srna, pa je dol. Ja, good, ok, se pravi, zvedel sam Mikiš bi pa rekel, olej, srna. Srnica. se pravi, zvedel smo, kaj je losov test, pa verjetno čisto vsak izmed naših avtomobilov, oziroma ne naš specifičen avto, ampak model naših avtomobilov, verjetno to naredijo, da zvejo, ne? Ja, a si ti imel Xantio prej? Ne, Xaro sem imel. Xaro, Xantia, mislim, da je... Dejansko da, vozilo tu. Xantia, mislim, da je bila full... presenetljivo dobra v losovih testih. Ja, ne, Xara sem imel, ki je bila tudi kar okej. Okay. Ja, good, to, to je the to. Best, the best. Zdaj vemo, kdo ali kaj je losov test, zdaj še pa zvemo, Tin, kje te ljudje najdejo. Inač, en film smo posteli in to je zdaj v kinu kmalo. Bo, še prihaja. Ja. Od februarja dalje v kinu, nekaj sladkega se imenuje. Nice. In to prihaja v kino, vse kina in devetega, od devetega nekje dalje. Naprej, Valentinovo je čas, ko moraš vzeti punco, jo zvezati in napelati v kino. Tako, na nekaj sladkega. Na nekaj sladkega. Okay. Sašo. Sašo Stare na vseh možnih platformah. Mali šef Slovenije prihaja, to si pogledajte. Pa jaz bi tudi mogel biti v tvojem filmu, pa se nismo časovno mogli uskladiti. Ker si mogel voditi neke oddaje. Ja, sorry. Šiš, je pa Aleš v filmu. Ja! Ključna vloga. No, daj pa je, kje te lahko najdejo. Poleg v filmu. V filmu nekaj sladkega uriniram. Ja. To dejansko drži. Ne,
Ne, ne, kvalitetno. Kvalitetno uriniram, ja. Drugač pa socialna mreža in pa predstava Mali otroci, veliki problemi, ki kroži po Sloveniji, pa Slovenec in pol se ponovno dogaja, tako da to dvoje. Če smem sam dodati za tole uriniranje, pač Aleš je posnel svojo vlogo, je bilo vse super in pol, smo rabili še zvok uriniranja in je naš tonc šel, ker ga je zelo tiščalo in je pol še sebe posnel in je res ful, ene, dve, tri ure je bilo, tako da... Dve, tri ure je lulov? Dve, tri ure je tiščal, da je potem zdaj se sliši, kada psla pada. Tako da, ko bo Marja, tvoja partnerka, to videla žena, bo rekla tako, Aleš, kaj ti delaš svojo prebavo? Dej, zdaj pa najbolj, da zaključimo tako, da nas je vse, da nas vse skrbi za Alešu Bekur. Ja, tako, se vidimo naslednji dan. Čau. Se vidimo. Hvala, ka si prišel, Tim. Hvala, hvala za pobilo. Čau. Čau. Čau.